Ni res, da je najprej noga, korak in sled koraka. Pot je, ki oblikuje stopinjo in stopalo, kot pogled izriše oko, kot pesem napiše pesnika. Prebudijo ptiči, ko grem samoten in poln miru, kot ga lahko podeli samo jutro. Noč je pozabljena, potopljena v globoko senco obrežnega drevja. Ko grem brez namena in smeri, ko grem kar tja v en dan, brez misli ali besede, ko grem, še ne preštet, še ne uvrščen, še ne dodeljen, komurkoli, čemurkoli, ko grem, ko samo grem. Grem, ozka asfaltna cesta ločuje dve jutri, jutro prvih radijskih poročil in jutro analogne ptičje pesmi. Mokre črne korenine štrlijo iz rečnega brega in se stegujejo k vodi. Grem. V simbiozi z dremavim hroščem. V sozvočju s kosovim žvižgom. Prvo sonce obsije strehe oddaljenih blokov in jih spremeni v ogledala, ki mečajo zajčke na neobstojno nebo. Grem, brez zavesti o odtujenosti, brez zavesti, da ne pripadam travi, cvetočemu grmu, skritemu liščku. Grem, resničen, celosten, jaz.